Ljubljana je naše glavno mesto in v njej je pustil izjemen pečat arhitekt Jože Plečnik. Podala sem se po poti njegovega arhitekturnega ustvarjanja in izkazalo se je, da je umestil svoje delo v Ljubljano tako, da lepše ne bi moglo biti. Prav tako ima zavarovalnica nekaj značilnosti. Pročelje je zgrajeno iz okroglih stebrov, ki predstavljajo cekine. Mostovi, ki jih je ustvaril, niso le zato, da bi ljudje hodili sem in tja, temveč je odprt. Na njem se zbirajo ljudje in namenjen je prireditvenemu prostoru. NUK, Narodna univerzitetna knjižnica, ima veliko Plečnikovih značilnosti. Ornament hiše je Plečnik nadaljeval pri NUK-u v isti višini. Prav tako je značilna tudi kljuka na vratih, ki peljejo v NUK. Rimski zid, ki sega kar 2000 let v našo zgodovino, je povezal v prostoru tako, da ga je odprl z vrati. Trnovski most je edini most v Evropi, na katerem rastejo drevesa. Drevesa so na mostu že del drevoreda, ki se nadaljuje proti stari Ljubljani. Opazovati Ljubljano skozi arhitektove oči je odkrivanje Ljubljane z novimi pogledi. Ljubljana je čudovito mesto in na srečo tudi moje mesto.